Lepo zdrav, sem Erika Brajnik in danes bi vam rada predstavila en zelo dober izdelek za tiste jetrne, ker ste imeli jetrni jedilnik, ker ste imeli kuro tudi z glutaredoksom, torej, ker po mineralogramu ste polni toksičnih kovin, tisti, ki jemljete eutiroks in ste utrujeni. Imamo en mix drops, kapljice so zelo dober, ki pomaga aktivirati ščitnico in shujšati. V bistvu noter imamo alga bruna fucus, ki je tista polna joda, ki aktivira ščitnico in kuri maščobe. Zraven imamo še druge izdelke, tako kot je druge sestavine, tako kot je jesen, tako kot imamo brahmi, tako kot imamo to pilozello. Torej, imamo dejansko topi maščobo, diuretiki odvajajo vodo iz telesa in gladi gube. Predvsem je zelo dobra alga bruna fucus, zato ker dejansko ona aktivira ščitnico. Tudi če ste malo, kaj naredi ščitnica? Se pospeši metabolizem, torej če tudi ste malo zaprti, boste lažje odvajali blato. In topi maščobo, ne, shujšali boste. Torej, kdor ima podbradek, se bo zravnal ta del, zato ker to je ščitnica, ki je upočasnjena. Torej, če imate podbradek, se zravna ta del. Imamo 20 do 30 kapljice enkrat na dan zjutraj, po zajtrku svetujem. Če ste hujšali z tem jetrnim jedilnikom, če ste polni toksičnih kovin, če imate eutiroks in ste še vedno utrujeni, ne morete shujšati, jetrni jedilnik in te kapljice vam bodo zelo pomagale. Torej, okrepi ščitnico in prečisti organizem toksinu, zato ker pospeši metabolizem. Če imate podbradek, drops vam bo pomagal shujšati do morja, vam bo odstranil tudi utrujeno, zato ker pospešimo ščitnico in tiste popotanska utrujenost pol dejansko zgine in smo več, imamo več elana in smo bolj zadovoljni sami s sabo. Tako da evo, novost v Saeki Drops. Lep pozdrav, čau, čau.